25 let samostojnosti. Slovenija praznuje. Spoštovani zbrani, drage gospe in gospodje, lepo pozdravljeni na javni radijski oddaji Radio Ognjišče ob 25-letnici slovenske samostojne poti. Radio Ognjišče si je že vse od nastanka prizadeva ovekovečiti dogodke, ki so nam dali samostojno državo. Ni bilo lahko priti do nje, zato si danes upravičeno lahko zastavimo vprašanje, ali smo storili dovolj, storili vse, kar je v naši moči, so bili apetiti posameznikov po oblasti preveliki in nas je to pahnilo v nazadovanje v zadnjih letih. Kako iskreni smo bili ob začetku naše poti, kako iskren je bil proces sprave. Vse to so vprašanja, ki se jih bomo dotaknili nocoj. Najprej iskrena hvala gostitelju, Domu svetega Jožefa Celje, da nas gostite. Ne prvič in radi se vračamo sem v dvorani svetega Jožefa v Celju, pa pozdravljam najprej ministra za zdravstvo, družino in socialno varstvo v samosvojitveni vladi gospoda Božidarja Voljča. Enega od ustanoviteljev Demosa, gospoda Huberta Požarnika. Poslanca prvega sklica, gospoda Janeza Lampreta. Prav tako poslanca prvega sklica, gospoda Antona Tomažiča. Ter duhovnika, ki si že vrsto let prizadeva za spravo v slovenskem narodu, gospoda Miha Hermana. Najprej pa bomo k besedi povabili gospoda Huberta Požarnika, ki nam bo spregovoril o vlogi demokratične opozicije Slovenije, saj je bil tisti, ki je bil med ustanovitelji Demosa. Prosim, gospod Požarnik. Te zadnje čase je kupe govora o tako imenovani Majniški deklaraciji, ker je obletnica. Torej leta 1989, kot se spomnite, je prišla neka izjava v javnost, ki je v bistvu neka iskra. Samo moj okus se preveč tisti, ki so jo pisali, jaz sem tudi eden tistih, poveličuje. Jaz to izjavo gledam kot neko iskro. Ampak kot vi veste, en kres se ne prižge in ne zažge, če tudi ni tam neke snovi, ki je gorljiva. In v bistvu ta Majniška deklaracija je ta iskra, ampak brez ljudi, brez slovenskih državljanov, seveda iz vsega tega ne bi bilo nič. Kaj hočem povedati? Za tisto, kar se je takrat sprožilo, niso samo stranke Demosa ali pa posamezniki, ampak imajo čisto vsi zaslugo, zato da smo potem lahko eno veselje ob enem kresu doživeli. Ta Majniška deklaracija se je pravzaprav, ali pa ta razpoloženje zadaj, že nekaj časa stopnevalo, že prej. Vi ste slišali, da, ali pa poznate, da je že dve leti prej bila tako imenovana 57. številka nove revije, ki je nacionalni program že načela, da je bila tako imenovana pisateljska ustava, to je vse znotraj tega poznejšega Demosa ene skupine pisal. Leta 88 je bila aretacija Janše in ta sojene četverici. Potem je bilo pa že tisti miting Kosova v Cankarjevem domu v podporu tistih rudarjev, skratko hočem reči, bilo je že kar neko vretje. In počasi so se začele oblikovati tudi na slovenskem prve stranke, pogosto se temu, ker to je bilo še takrat vse po stari Jugoslaviji, jugoslovanski Jugoslaviji, srbski ali kakršne hočete, so se začele oblikovati stranke, ki so še začetka spoh niso upale reči, da so stranke. Ne? Z gospodom Tomažičem pa tole smo bili v eni, ki se je rekla Slovenska demokratična zveza. Oman in njegovi so bili tudi kmečka zveza in tako naprej. Ampak vendarle. Potem je pa dozorelo tamle začetkom marca
da bi bilo treba vendarle neko, neki programsko dat ven. In moram reči, sama ideja je, je pravzaprav zrasla pri dr. Ruplu in tudi pri, pri njem v njegovi pisarni smo to takrat napisali. Malo pred tem je namreč šla ena druga deklaracija, takrat se je rekla to osnutek slovenske, osnutek slovenske narodne volje, ki je pisal književniški društvo, torej Pen klub. Ampak večina smo bili itak takrat tudi v Pen klubu, tudi jaz in tako naprej. Ta ni bila v redu, ta je bila precej zvodenela. To je takrat pisatelj Miklen, ki je bil predsednik Pen kluba, to napisal. Tako da smo potem se mi enkrat usedli skupaj in smo najprej dali v javnost, ko se je imenovala Slovenska deklaracija 89. Vendar je imela ta tudi neke določene pomankljivosti, no, da vas s tem ne mučim. In potem smo se usedli skupaj, dr. Bučar, pisatelj Urbančič, Janša, jaz pa pisatelj Beno Taufer, pa Rupel in smo napisali eno tako izjavo, ki je potem imela naslov Majniška deklaracija. Majniška pa zato, ker je to bilo v maju mesecu napisano in zato, ker je bilo leta 1917 že obstojala ena Majniška deklaracija, ki je takrat še pod Avstro-Ogrsko, ki je razpadala, da se bodo ustanovile tudi samostojna Slovenija znotraj seveda SHS in tako naprej, torej jugoslovanske države, pa smo to potem zato to imenovali. Skratka, to je bil en temeljni dokument, okoli katerega se je potem oblikoval počasi celotna ta koalicija Demos. Torej, če rečem v šali, iskali smo ime te opozicije in bil je predlog Združena opozicija Slovenije. To pa ni šlo zaradi tega, ker če bi bila to kratica, bi bila kratica ZOS. Ne? To pa ravno ni, se ne sliši ravno lepo. In je potem, še se spomnim, pri Omanu doma prišel poznejši veleposlanik naš, ki je bil pri Pučnikovi stranki in je prišel s to idejo Demos, torej ljudstvo, vladavina ljudstva in tako naprej. No in potem smo naleteli na novo deklaracijo, ki jo je pa takrat napisala Zveza komunistov, pa Zveza borcev, pa Socialistična zveza delovnega ljudstva, ki se je imenovala pa Temeljna lista, listina Slovenije 89. No, skratka, imeli smo dve listini in potem se je 4. 12. Torej decembra ustanovil Demos. Demos kot združena opozicija, vendar takrat so samo tri stranke podpisale ustanovitveni dokument. Takrat so se že pa bliže krščanski demokrati, Slovenska demokratična zveza, to se pravi tam, kjer sem jaz bil v tistem času že predsednik, pa Socialna demokratska zveza Slovenije, krščansko demokratska zveza. Takrat še krščanskih demokratov ni bilo, tako da oni še pravzaprav tega še niso ustanovnega pod Demosa zraven bili. Oziroma, bilo je takrat zelo zapleteno. Mislim, da so bili krščanski zraven, ne? Krščanski pa, skratka, samo tri stranke so takrat podpisale, druge so pa postopoma potem pristopile k temu. Ta izjava od Demosa je bila potem 7. maja prečitana v Ljubljani. Pisatelj Pavček jo je prebral. Njemu smo dali zato, ker je bil tako prijazen, pa vse splošno simpatičen in čeprav ni imel direktno z izjavo
ničesa skupnega, ampak malo smo se, da bi potem tudi bile stranke med seboj ljubosumne, če bi recimo, ne vem, en od tistih, ki so jo pisali, prebral. No, skratka, tako je potem bil ta dokument, za katerega sem rekel, neka iskra. Ne? In ki je zdaj te obletnica njene ustanovitve potem tega demosa in potem sami veste naprej, da je potem ta koalicija na volitvah sicer zmagala, ampak premalo alarmantna, to bomo pa po drugem delu govorili, ko bomo govorili, kaj se je z demosom zgodilo. Takrat seveda smo bili premalo pozorni ali pa nekateri niso hoteli biti pozorni, da je ta koalicija demos pravzaprav na prvih volitvah komaj za malenkost zmagala. To se pravi, da pravzaprav nekega preloma političnega takrat ni bilo. Drugo je potem tisto, kar se je zgodilo za samostojnost Slovenije in tako naprej. Ampak prav ta politični dokument opozicije politične pa takrat niso podprli in celo v enem zboru, takrat se spomnim, so bili še trije zbori. Je bil eden zbor družbenega dela, tam demos sploh večine ni imel. Bilo je pa takrat po tisti ustavi, da morajo vsi trije zbori skleniti in potrditi, karkoli naredimo. Tako da tiste pogoste kritike, da demos v tistem prvi fazi ni opravil svojega, niso čisto točne. Ne. Ni bilo, to lahko še pozneje, vem, privatno, da ne bom jaz zdaj preveč časa porabil zase, ni se dalo marsikaj narediti, pozneje bomo pa videli, da marsikateri tudi znotraj demosa niso želeli, da bi se marsikaj spremedilo. Tako za enkrat uvodno, hvala lepa. Hvala lepa, gospod Hubert Požarnik. Naslednjega pa bomo k besedi povabili doktorja Božidarja Voljča, ki je bil v prvi vladi minister za zdravstvo, družino in socialno varstvo. Na njega smo naslovili naslednje vprašanja. Na kakšen način oziroma kako to, da ste gospod Voljč pristali v peterletovi vladi, kaj je bilo pri opravljanju dela kot ministra najtežje in pa tudi na katere opravljene naloge ste najbolj ponosni. Če boste kaj izpustili, vas pa bomo seveda v drugem delu oddaje še enkrat vprašali. Prosim. Najprej hvala za vabilo in dober večer, gospe in gospodje. Na vprašanja bom skušal odgovoriti, kolikor mogoče na kratko, pa vendarle dovolj pojasnilno. Pri čemer moram že vnaprej povedati, da bom govoril predvsem o zdravstvu, ki je področje, ki se ga ne da opravljati na pol. Tako da sem se jaz ves čas svojega dela na ministrstvu tako rekoč nič ukvarjal s politiko, ampak ves čas z zdravstvom. Zdaj na vprašanje, kako sem prišel v peterletovo vlado. Jaz sem bil takrat pri zelenih in zeleni smo bili v koaliciji Demos in kot predstavnik zelenih sem postal in bil sem imenovan za predsednika odbora za zdravstvo, socialo, družino pri takratnem parlamentu, ki se je imenoval kako že Skupščina Republike Slovenije. Točno. No, ministrica za zdravstvo je bila pa gospa Katja Boh. Po dobrem letu njenega ministrovanja so se razmere v zdravstvu zelo zaostrile in zdravniki, ki so vedno glede svojih pravic zelo zahtevni, so jih začeli povzročati zelo veliko težav, tako da je gospa odstopila. No in ko je šlo za to, kdo bi jo nasledil, se je nek zdelo, da jaz s svojimi zdravstvenimi izkušnjami in z izkušnjami predsednika odbora za zdravstvo, da bi bil za to mesto najbolj primeren. Z ozirom na to, da je bilo do konca mandata gospoda Peterleta, takrat še 2 leta in pol, so me mnogi spraševali, ja, boš vzel to, vse to je bo pa razmeroma kratek čas.
No, ampak z ozirom na to, da je bilo v zdravstvu res zelo hudo takrat, sem to sprejel in bil sem imenovan za ministra. Gospa Bohova je v tem letu in pol, kar je bila ministrica, s svojo ekipo pripravila dva zakona. In sicer zakon o zdravstveni dejavnosti in zakon o zdravstvenem zavarovanju, ki sta bila pa, nista bila sprejeta še. No, jaz sem bil imenovan v januarju in potem smo takoj šli v javno razpravo in sredi marca, čez dva meseca, smo imeli oba zakona že sprejeta pod streho. To ni z današnjega stališča zgleda to kot ne vem kakšen uspeh. Takrat pa ni bil, namreč zakon je bilo treba sprejeti tudi zaradi tega, ker je prinašal nekatere novosti, ki jih do takrat preprosto ni bilo moč uresničiti. In to je bilo predvsem zasebna praksa zdravnikov. Vkolikor takrat ne bi predlagali zasebne prakse, mi je danes jasno, da teh dveh zakonov ne bi mogli sprejeti. Na drugi strani smo predlagali tudi ustanovitev Zavoda za zdravstveno zavarovanje, zdravstvene zavarovalnice, ki jo do takrat ni bilo. Ves zdravstveni denar je bil v okviru republiškega proračuna in vsa leta smo morali poslušati, kako je ves denar za zdravstvo že porabljen in da je pravzaprav smo dobivali po koščkih denar, ki so ga tam razdeljevali na sekretarijatu za zdravstvo. No, zakona sta bila sprejeta in treba jih je bilo uresničiti. Kot prvo smo ustanovili Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije, brez ficka v blagajni. Tako da je gospod Košir, ki sem ga takrat jaz imenoval za direktorja, bili so časi, ko je minister rekel, ti boš pa direktor, to, kar je danes nepredstavljivo, se je dogovoril z direktorjem Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje, da so nam posodili nekaj denarja, da je zavarovalnica sploh lahko začela delati. Ker je bila prispevna stopnja takrat izjemno nizka, tudi ni bilo dovolj denarja v zdravstvu. Zato sem na hitro predlagal pri gospodu Peterletu in potem vlada je to sprejela, da smo v parlamentu predlagali povišanje prispevne stopnje za zdravstvo in to je bilo sprejeto in nenadoma je imelo zdravstvo dovolj denarja. Tako da smo to zadevo rešili in ugotovili smo seveda, da je že prej zelo veliko denarja bilo na račun zdravstva, ampak ta denar se je porabljal na različne načine. Ko pa je recimo zavarovalnica bila ustanovljena, so vsi prispevki za zdravstvo se začeli nabirati v zavarovalnici in ne več v proračunu. In izkazalo se je, da je tega denarja razmeroma veliko, tako da smo potem začeli obnavljati bolnišnice, da smo naredili javni razpis in kupili nove rentgenske aparate v zdravstvu in podobno. No, kar bi še rad povedal, je to, da en lep spomin v maju, se pravi pet mesecev potem, je z ministrstva za zunanje zadeve, ki ga je takrat vodil gospod Rupel, mene žal, da danes ni prišel sem, ker je bilo predvideno, da pride, ne. Od danes na jutri mi je bilo rečeno, da moram iti v Ženevo na zasedanje Generalne skupščine Svetovne zdravstvene organizacije z nalogo, da Slovenijo spravim v članstvo te organizacije. Mene je preletela groza, namreč zato, ker prvič me je bilo izjemno strah iti v Ženevo, ker nisem imel pojma, kaj me tam čaka. Druga stvar je bilo pa, problem je bil v tem, da nismo bili še člani Organizacije združenih narodov in da je Svetovna zdravstvena organizacija je članica družine v okviru združenih narodov in zaradi tega je bilo veliko vprašanje, ali bomo sploh sprejeti ali ne. No, moram reči, da je takratni predstavnik Slovenije ambasadorja še nismo imeli, pa še nekaj Slovencev v Ženevi so zelo pomagali, tako da je, ko je prišlo do glasovanja,
ali se Slovenijo sprejme v Organizacijo Združenih narodov, sem imel samo še en zelo velik strah. Jugoslavija je bila namreč kot ustanovitvena članica Svetovne zdravstvene organizacije leta 1948, takrat je bil dr. Štampar prvi predsednik generalne skupščine, je imela pravico veta. Se pravi, Jugoslavija bi lahko na to dala veto, pa ga ni. Tako da moram reči, da so se izkazali kar precej fair in Slovenija je bila sprejeta z aklamacijo. Moram reči, nihče ni bil proti, tako da je tist strah in trepet, ki sem ga v tistih dneh doživljal, preden je prišlo do glasovanja, ko sem stopil ven iz Palače narodov, kjer to poteka, sem opazil, da zunaj sonce sije, da kostanji cvetijo in da je ena zelo lepa pomlad, ki jo prej sploh opazil nisem v tistem. Dobro, zdaj na to moram reči, na to sem posebej ponosen, ko ste me že to vprašali. Kaj sem imel najte, kakšne težave sem imel? Moram reči, da kakšnih posebnih težav nisem imel. Jaz sem zdravstvo in zdravstvene delavce zelo dobro poznal. In ker sem imel pravico, da predlagam svojo ekipo sam, sem, moram reči, imel imenitne sodelavce, ki so se zelo dobro izkazali pri izpolnjevanju nalog. Recimo ne omenim gospoda Košerja, ki je nalogo generalnega direktorja imenitno izpolnil in tudi še potem, ko jaz nisem bil več minister, je še dolgo časa tam bil. Tako da glede financ nismo imeli težav, glede kadrov nismo imeli težav. In glede usklajevanja tudi ne. Moje glavne težave in moj bridek spomin, ki ga odnašam, so sindikati. Sindikati, žal, moram reči tudi Fides. Z njimi so bile hude borbe, hude težave. Imel kasneje enkrat, je bil štrajk, če se spomnite, zelo dolgo trajen, ki je dolgo časa trajal. In takrat, če ne bi presekal, ga je predsednik Drnovšek, ker minister za finance je absolutno bil proti temu, da bi zdravniki dobili tiste plače, ki so jih zahtevali. In potem smo šli enkrat zvečer k predsedniku Drnovšku v polnoči domov v Murgle in je rekel, dejte zdravnikom, kar hočejo. No, tako da se je potem ta štrajk tudi končal, tako da se je vse dobro končalo. Zdaj pa mislim, da lahko že odneham. Ne, hvala. Hvala lepa. Gospod Voljč, delegati, na to pa poslanci, so bili tisti, ki so v letih 90 sprejemali ključne dokumente. Ti so pripravljali pot do naše samostojne poti. Med njimi pa je bil tudi gospod Anton Tomažič, ki je bil takrat predsednik zelo pomembne zakonodajne pravne komisije. Prosim, gospod Tomažič. Nekaj besed bom povedal o teh prvih korakih v demokracijo. Potem, ko je bilo že v letu 1988 jasno, da bo prišlo do velikih družbenih sprememb v evropskem kontekstu, so se pojavile nove stranke, katerih dotlej v Jugoslaviji ni bilo in jih tudi ni smelo biti. No in tedaj so te naši revolucionari v Zvezi komunistov Slovenije in v Socialistični zvezi začeli skrbeti za to, da bi bil ta prehod čim milejši in da bi jo sami čim ceneje odnesli. To so dosegli še posebej s spremembami ustave jeseni leta 1989, ko so tudi že pripravili predpise za prve večstrankarske volitve. Nove demokratične sile zbrane v okviru koalicije Demos so se tako znašle pred dilemo, ali priznati ta princip, obstoječo volivno zakonodajo in igrati predpisano igro, ali pa zahtevati nekaj popolnoma drugega, bolj demokratično ureditev. Torej, lahko bi zahtevali nekakšno konstitutivno skupščino, povsem novo ustavo in v tem primeru bi bila seveda možna in potrebna tudi lustracija, kar bi seveda pozneje imelo določene pozitivne, pa mogoče tudi negativne posledice. No, mi smo se odločili za legaliteto, legitimnost, za evolucijski prehod v nov sistem, kar je seveda predpostavljalo, da bo treba storiti tudi že v obstoječih organih,
predvsem v Skupščini Republike Slovenije kot zametku novega parlamenta. Vendar, čeprav je imela Republika Slovenija že določene atribute državnosti, pa je bila kot taka popolnoma neprimerna in neustrezna za večstrankarsko demokracijo. V bistvu je šlo za delegatski sistem s povsem specifičnimi predpostavkami, možnimi le v enopartijski družbi, kar pa nikakor ni moglo delovati v svobodni večstrankarski družbi. Zato, poglejte, Skupščina Republike Slovenije je bila sestavljena iz treh zborov. Družbeno-politični zbor, zbor občin in zbor združenega dela. To tega ni nikjer po svetu bilo, pa tudi sedaj ni. In zakoni so morali biti sprejeti v enakem besedilu strani vseh treh zborov. Zdaj, medsebojno usklajevanje prej ni bilo problematično, saj je imel zadnjo besedo vedno višji politični forum, to je Centralni komite Zveze komunistov Slovenije. V demokratični družbi, v kateri obstajajo resnične svobodne stranke, pa to seveda nikakor ni moglo delovati. Spremembe volivne zakonodaje iz jeseni 1989 so sicer že uvedle nekako elemente svobodnih volitev za dva zbora, in sicer za družbeno-politični zbor in zbor občin. Nikakor pa to ni veljalo za zbor združenega dela. Ker so v vseh volivnih enotah za ta tretji zbor, to pa so bile temeljne organizacije združenega dela, delovne organizacije, samoupravne interesne skupnosti, povsod so obstajale organizacije Zveze komunistov. In ta stranka, ki se je prenovala sedaj v prenovitelje, je imela veliko prednost pri volitvah v ta zbor. Namreč mi nove stranke, mi enostavno nismo imeli dostopa in nismo mogli. Ker je bilo potrebno, da vsak zakon v skupščini, kot sem rekel, sprejme vsi trije zbori v enakem besedilu, je bilo že od samega začetka jasno, da koalicija Demos, čeprav zmagovita, ne bo mogla uveljavljati svojega programa, ne da bi upoštevala zbor združenega dela, kjer so imele stare sile večino. Zaradi tako zapletene, primerjalno gledano najbolj zapletene na svetu, strukture Skupščine Republike Slovenije, je bilo tudi zelo oteženo in neučinkovito njeno delovanje. Medzborsko usklajevanje je bilo namreč časovno izredno zahtevno. Vsak zbor je moral določiti usklajevalno telo. Ta so se sestajala, dobiti mnenje in vedno doseči soglasje. In upoštevati je treba še dejstvo, da je bila zelo različna tudi struktura nas novo izvoljenih delegatov, to še nismo bili poslanci v skupščini. Novo naše Demosove stranke so imele v bistvu največ političnih začetnikov. Jaz recimo sem prvič vstopil v skupščino tist dan, ko smo jo morali začeti voditi. Ne? Torej ta nova opozicija, sestavljena iz obstoječih strank naslednic DPO-jo, družbeno-političnih organizacij, pa je za delegate v veliki večini dobila izkušene politike, tudi dolgoletne člane skupščine, kar se je zelo poznalo v samem začetku konstituiranja. No, relevantno je tudi dejstvo, da so bile strokovne službe v skupščini zelo tesno povezane s prejšnjimi družbeno-političnimi organizacijami, predvsem za Zvezo komunistov. Se je imela slednja celo svojo osnovno organizacijo v delovni skupnosti skupščine, torej zaposlenih strokovnih sodelavcev. Nekoliko nerodno delovanje morda delegatov Demosa na začetku so pa še poudarjali mediji, ki so tedaj seveda tudi bili pod močnim vplivom prejšnjega sistema in v uredništvih in časopisnih hišah so obstajale do tedaj osnovne organizacije Zveze komunistov. Dovolite, da nekaj povem še, ker do zdaj moče nikjer ni bilo še kaj dosti izpostavljeno, ampak nekaj kritičnih, torej nekaj besed o tem kritičnem samem konstituiranju, ki je bil zelo napet, starejši se ga spomnite, če ste gledali, prenosi so trajali tudi po noči in tako naprej. Šlo je namreč za možno tudi veliko zaroto. Kako? Čeprav je imel Demos večino v dveh zborih in v skupščini kot celoti, pa je bil v manjšini v zboru združenega dela. In če se ta zbor ne bi mogel ali hotel konstituirati, se ne bi mogla konstituirati niti skupščina kot celota. In kaj je bilo možno, in smo se mnogi tega zavedali, če bi prišlo do pad pozicije, ko bi zbor združenega dela naprimer zahteval, da se najprej izvoli predsednik skupščine, zbor sam se pa ne bi hotel konstituirati, bi opoziciji takšna situacija kar ustrezala. In to smo mi tedaj čutili. Seveda s pogojem, da bi bilo že ustaličeno predsedstvo republike,
v katerem so imele stare sile močno večino. Prek sredstev javnega obveščanja jim ne bi bilo težko ustvariti vtisa, da je demos, ki niti z večino v skupščini ni sposoben inštalirati oblasti, popolnoma nesposoben. Pri tem bi v široki javnosti le težko prodrle razlage, da je pad pozicija posledica nenormalne tridomne sestave skupščine in dejstva, da sta bili pri volitvah v zbor združenega dela dve stranki ZKS in Zveza mladine v privilegiranem položaju, ker sta v podjetjih imeli svoje organizacije, druge stranke pa jih niso smele imeti. Rešitelj seveda v morebitni tej skupščinski in celo vladni krizi je bil seveda že pripravljen. Predsedstvo republike z modrim in vedno preudarnim očetom naroda. Težko je seveda napovedovati nadaljnji razplet dogodkov v takem primeru. Toda dejstvo je, da bi bil diskreditiran demos, dotedaj vladajoča politika pa prikazana kot nepogrešljiva in superiorna. Lahko rečem, da v tem primeru lahko pozabimo na osamosvojitev. Hvala lepa, gospod Tomažič. Naslednjega pa bomo v govornici povabili domačina, poslanca prav tako prvega sklica, gospoda Janeza Lampreta, tudi enega glavnih protagonistov parka Spomina na Teharju, pa tudi predsednika komisije Kvijas, oziroma tiste komisije, ki je veliko kadrovala. Je tako? Izvolite. Hvala lepa. Na začetku moram povdariti, da smo začeli kot delegati po plebiscitu in sprejetju nove slovenske ustave, se smo se pa prelevili v poslance. Moj pogled na dogajanje pred 400 letjem je za mene še zelo živ, kar ne morem verjeti, da je preteklo že toliko časa. Zelo sem bil vesel in ponosen, ko sem bil izvoljen za delegata takratno Družbeni politični zbor Skupščine Republike Slovenije. SKD, pravkar Slovenski krščanski demokrati in Demos, so me predlagali za predsednika Komisije za volitve, imenovanje in administrativne zadeve ali krajše KVIAS. Zaupano delo sem sprejel s ponosom, z vso odgovornostjo in z velikim zagonom. Zavedal sem se, da lahko na tem mestu veliko pripomorem pri uveljavljanju novega, resnično pravega demokratičnega sistema. Vodenje komisije pa ni bil mačji kašelj. Komisija je štela 19 članov, od tega je bilo 10 članov Demosa, ostali pa iz takratne opozicije, komunistične partije, ZSMS, socialisti, pa celo neodvisni so se formirali ob konstituiranju skupščine. KVIAS se je moral predlagati skupščini imenovanje vseh delovnih teles v polni sestavi, to je predsednike in člane. Na podlagi političnega dogovora je bilo tudi točno določeno, katera delovna telesa, to je komisija ali odbore, vodi Demos in katere opozicija. Opozicija v KVIAS-u je bila izredno močna, tu so bili predvsem prekaljeni kadri, med njimi tudi znana jokajoča Sonja Lokar. Poleg tega je KVIAS pripravljal predloge za vsa imenovanja, ki jih je imenovala oziroma izvolila skupščina na skupnih sejah, kot so bili sodniki, direktori republiških zavodov, predstavniki skupščine v raznih organih in organizacij republiškega pomena. Za delo komisije je bila pomembna udeležba na sejah. Takratna skupščina je imela 270 delegatov, vsak zbor po 90, redno zaposlenih delegatov pa je bilo le okrog 70. Vsi ostali so bili nepoklicani in so prihajali le na seje. Zato je bilo zelo težko zagotoviti sklepnost posameznih sej, saj se je veliko krat dogodilo, da so bili v prevladi prav opozicija. Na delu sem moral biti zelo taktičen in spreten, da mi je uspelo presledovati skupščine sklepe preko komisije. Opozicija je velikokrat nasprotovala predlaganim sklepom in bilo je zelo težko, kadar so bili na seji večini opozicijci. Še danes po tolikih letih se čudim, kako sem marsikatero zadevo prepeljal preko vseh ovir. Veliko se imam zahvaliti svojemu načinu dela, nikoli nisem bil aroganten ali gromovnik, pri delu sem bil zagnan, strokoven, deloven, skratno, precej pa umirjen.
Navedeni primer kvija se mora v skupščini za posamezno izvolitev oziroma imenovanje predlagati samo enega člana ali samo toliko, koliko je skupščina voli oziroma imenuje. V jeseni leta 90 je bilo na programu izvolitev takratnega generalnega tožilca, temu se je predlagal za gospoda Antona Drobniča, opozicija pa takratnega generalnega tožilca tovarša Pavla Carja. Na seji, ko smo obravnavali ta predlog, smo bili komaj da sklepčni, od prišotih pa je bila večina članov opozicije, ki je vztrajala, da Kvijas predlaga skupščini v izvolitev Pavla Carja. Prizadeval sem se, da bi odločenje preložili na naslednjo sejo, vendar je opozicija vztrajala. Med sejo je nekaj članov odšlo, končno nas je bilo od 19 le še 10 prisotnih. Ker opozicija ni popustila, sem končno sam popustil in dejal, da bomo o tem odločili pač na tej seji. Na kar sem vstal, rekel podpredsedniku komisije, ki je bil član za SMS, naj vodi sejo naprej in sejo zapustil. S tem sem seveda povzročil nesklepčnost, no na naslednji seji pa je postopek tekel brez zapletov, ko je bilo tudi na seji prisotno večina Demosovih članov. Dobro se spominjam tudi priprav na plebiscit za samosvojitev. Neverjetno močno je bilo nasprotovanje takratne opozicije. Sonja Lokar je zagovornico celo dejala, da bomo goli in bosi, pa travo bomo jedli, če bomo izstopili iz SFRJ. Seveda danes ti nasprotniki samosvojitve tega ne priznajo in celo trdijo, da so bili glavni akterji osamosvojitve. Sam sprejem akta za osamosvojitev je bil zame pravi čudež. Skupščina v celoti je imela 56% Demosovih delegatov. Vsi ostali so bili z opozicije. Ko pa danes, zdaj pa daj, pregledam seznam takratnih delegatov, ugotavljam, kateri politični struji danes pripadajo posamezniki, vidim, da je pravih Demosovih poslancev, ki so bili z dušo in telesom za, se vrtelo le okrog 30%. V tem obdobju sem se aktivno zavzemal tudi za postavitev parka spomina Teharje. Kljub zmanjšanju Demosa so bila velika nasprotovanja njegovi izgradnji. Zlasti je to zaveral Janko Stušek, sekretar na ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve v času, ko je bil minister Anton Rop. Zadeva se je premaknila, ko sva šla skupaj s pokojnim celjskim opatom gospodom Friderikom Kolškom na obisk k Antonu Ropu, ministru Antonu Ropu. Pri tem ima ogromno zaslugo pokojni celjski opat. Dosegal je, da je minister Anton Rop poklical k sebi sekretarja Janka Stuška in mu pred nama dal nalog, da tako izprosti odobrena sredstva za pričetek gradnje spominskega parka. Bil je namreč čas, ko je bilo potrebno sredstvo porabiti tek pred zaključkom proračunskega leta, sicer bi neuporabljena sredstva propadla. A žal je park Teha do danes po projektu zgrajen šele prvi del prve faze, gradnja je predvidena v 4 fazah, ki pa po mojem žal ne bo nikoli dokončana. Naj ob koncu mojega razmišljanja poslužim še na odnos naše države do komunističnega terorja. Vsako leto praznujemo dan holokausta. Ob tej priliki se veliko govori in piše o nacističnih in fasističnih taboriščih, ki naj bodo opomin človeštvu, da se kaj takega bo nikoli več zgodilo. Na žalost pa niti besede o hudi jami na Dlaškem, rudniških rovih in breznih po Sloveniji, protitankovskih jarkopopovnih trupel na Celjskem Golovcu in na Tesnem pri Mariboru. To je pač v Sloveniji za nekatere še vedno vrednota. Čeprav po naravi nisem pesimist, sem zelo zaskrbljen za nadaljni razvoj sožitja, strpnosti in spravi v naši domovini. Hvala. Hvala lepa, gospod Lampret. Sprava je tista, ki bi morala pomiriti narod. Že pred 25 leti pa to ni storila, pa tudi do danes
do skupne poti še nismo prišli, a vseeno si že več kot 20 let za spravo prizadeva tudi duhovnik, tudi domačin, bomo rekli, gospod Miha Herman, ki ga vabim k besedi. Prosim. Spoštljivo pozdravim svoje predgovornike, ki ste bili v tistih težkih in pomembnih časih graditelji in ste veliko storili za nastanek samostojne Slovenije. Jaz seveda sem mlajši in nekako ne spadam med te zaslužne ljudi. Sem pa pristal na to, ko me je gospod prosil v zvezi z delovanjem za spravo kot župnik na Teharjah v zadnjih letih. To malo bolj odblizu spremljam in se nekaj na tem področju trudim. Druga svetovna vojna je prinesla poleg vseh grozot še notranjo razdeljenost v našem narodu. Med vojno in po vojni se je zgodilo veliko hudega. Preganjanja, mučenja, poniževanja, poboji brez sodbe in nepravične sodbe. Zaznamovalo je potomce umrlih in jih postavilo vsake na svojo stran. Notranja ideološka razdeljenost je klila že v času pred vojno in je v vojni vihri dobila svoj silovit vzgon. Prerasla je najprej v posamezna dejanja nasilja, nato v vojaške formacije in boje in dobila svoj strahovit epilog v povojnih izvensodnih umorih. Grozodejstva, ki so jih mnogi doživljali ali so jim bili vsaj od blizu priče dogajanja, so globoko zarezala v njihovo dušo. Da ne bi nikoli prišla na dan, so jim povojni novi oblastniki zagrozili, da o tem ne smejo povedati nikomur, saj bo v nasprotnem primeru tudi njih doletela podobna usoda. Tako je nastal molk o tem v javnosti, v ozkih krogih pa se je seveda veliko vedelo, a se o tem ni upalo govoriti. Tako je nastal drugi zločin, nasilje nad resnico, ko je bilo treba resnico skrivati in zelo paziti, da ni prišla na dan. To je pognalo strah v kosti večini teh, ki so kaj vedeli ali bili samo soudeleženi, pa se sicer niso strinjali že tedaj ali pa kasneje. V javnosti, v šolah in v medijih je bilo tako čutiti eno plat zgodbe, ideološko in umetno. Resnica je bila drugačna. Sam sem bil doma blizu enega takih morišč, Žančane pri Slovenjem Gradcu. Vsak dan smo kot otroci hodili tam mimo. Naši starši so nam dali uravnotežen pogled na dogodke med vojno in po njej, za kar sem jim hvaležen. Vedeli smo, da moramo molčati in ker smo že od doma vedeli, kako je bilo v resnici, nismo nasedali temu, kar so govorili na proslavah, v medijih in v šoli. Še danes po več kot 70 letih te rane niso zaceljene. Razdeljenost se še ni končala in se je žal prenesla v drugo in tretjo generacijo. In mnogi se še vedno delajo, kot da se v zadnjih desetletjih ni izvedelo nič o tedanjem dogajanju. Junaki so bili tisti, ki so prvi spregovorili o tem tudi javno, junaki tudi vsi, ki so premagali notranji strah in se niso menili za grožnje in so sodelovali v kakšnih oddajah ali napisali svojo zgodbo ali spomin na dogodek ali človeka. Vsako resnično pričevanje je dobro, pomaga spoznavati resnico in Jezus pravi, spoznali boste resnico in resnica vas bo osvobodila. In resnica počasi prihaja na plan. Mnogo smo si od tedaj že povedali, gotovo še ne vsega. Svoje morajo storiti zgodovinarji, seveda ne režimski, ampak neodvisni in resnicoljubni. Svoje mora storiti politika, ne s podpihovanjem mržnje do drugače mislečih in s favoriziranjem enih. Svoje morajo storiti predvsem prizadeti na eni in na drugi strani. A vidimo, da ni dovolj to, da lahko izvemo za dejstva. Treba jih je sprejeti in moralno presoditi,
spoznati in priznati napake, si odpustiti, se spraviti in naprej drugače sodelovati, brez prtljage za kulisja. To pa ni lahko. A brez tega bomo še vedno obremenjeni tudi v desetletja naprej. Kristjani imamo prav v Kristusu največjega pričevalca odpuščanja in sprave. On je namreč spravna daritev za naše grehe, pa ne le za naše, temveč tudi za ves svet, pravi apostol Janez. Sam je na svojem telesu ponesel naše grehe na les, da bi mi grehom odmrli in živeli za pravičnost. Prvo pismo apostola Petra. In apostol Pavel, za voljo Kristusa vas prosimo, spravite se z Bogom. In v tem duhu lahko upravičeno tudi mi nadaljujemo. Za voljo Kristusa vas prosimo, spravite se med seboj. Cerkev v Sloveniji se trudi za spravo. Ni ena od sprtih strani, saj so bili njeni člani na obeh stranih, partizani in domobranci. Skoraj vsi krščani in cerkev ni nikogar izključila. Si pa prizadeva, da bi spodbujala spravo in delala za odpuščanje in človeško sodelovanje. Že 2. julija 1990 je Komisija pravičnosti in mir pri Škofovski konferenci zapisala v svoji izjavi z naslovom Za globlje razumevanje sprave tudi tole. Ponavljanje medsebojnih obtožb ne vodi nikamor. Zrelo in moralno je priznati svoj delež krivde. Zavedamo se, kako zahtevno je prizadevanje za spravo. Ta zahtevnost je vezana na njeno moralno veličino. Vemo pa tudi, da so nam prav zaradi tega potrebna posebna simbolna dejanja in poglobljena moralna razmišljanja. O demokratičnih procesih, o katerih ste govorili prej, se je začelo tudi o tem več govoriti. V prvi maši na grobišču pod Krenom je prišlo do simbolnega stiska roke med nadškofom Šuštarjem in tedanjim predsednikom predsedstva Kučanom. A se ni nič bistveno spremenilo. Še zdaleč nismo naredili vseh korakov, kot smo mislili in želeli. V zadnjih letih spravno vzdušje žal ne napreduje. Teharje in še nekateri drugi kraji so boleče zaznamovani z dogajanjem po vojni, s taboriščem, z mučenjem in izvensodnimi poboji. Za te žalostne dogodke so mnogi v kraju vedeli, a si o tem niso upali govoriti, saj so bili močno prestrašeni. Leta 1990 so na grobišču Teharje postavili križ, obhajali prvo sveto mašo na grobišču. Tedanji župnik gospod Marjan Rozman se je zato še posebej prizadeval. Od takrat naprej je vsako leto v oktobru obletna sveta maša, kateri se zbere še po 25 letih, veliko svojcev tam zaprtih in umorjenih ali drugam odpeljanih žrtev in še kakšen preživeli taboriščnik. Vesel sem, da prihaja tudi precej mladih. To je vedno močan nagovor za spominjanje in opomin in seveda za odpuščanje in spravo. Ko sem pred 7 leti prišel sem za župnika, sem začutil tudi svoje poslanstvo delati na tem področju. Še posebej čutim možnost in dolžnost, da molimo za spravo, za pravilno spoznanje in odpuščanje. Se je sprava stvar duše, je Božji dar, ki ga ne moremo prisiliti ali preprečiti še taki dokazi ali dogodki. Vsako prvo soboto v mesecu po maši molimo pred najsvetejšim za vse žrtve nasilja, ne glede na to, na kateri strani so bili. Molimo za odpuščanje in sodelovanje v naši domovini. Če tudi ni velikega odziva na molitev, a sem prepričan, da je to pravo dogajanje in da lahko le Bog odpira srca. Zato bomo nadaljevali. Lepo vabim, da se tukaj bližnji po svojih močeh daj pridružite, ostali pa vsej duhu podpirate molitev in da v ta namen doma ali drugod molite. Spostavili smo tudi križov pot od grobišča do svete Ane in na tiho nedeljo ga vsako leto v lepem številu skupno molimo.
Ko smo pred leti pripravljali pastoralni načrt za vso Slovenijo, smo v krovni dokument Cerkve na Slovenskem z naslovom Pridite in poglejte, zapisali delo za spravo kot eno od petih najpomembnejših točk prihodnega pastoralnega delovanja Cerkve na Slovenskem. Kot temeljno držo smo med drugim zapisali. Namesto ideoloških nesoglasij bomo sprejeli resnico o storjenih krivicah, vzpostavljali pravico, predvsem pa odločno stopili na pot odpuščanja in sprave. In še, Cerkev na Slovenskem se zavezuje k prvenstvu žrtve. Njena molitev in delo bosta še naprej usmerjena k žrtvi, ne glede na njeno versko ali politično prepričanje in ne glede na to, kdo so bili njeni mučitelji ali morilci. Zavezuje se k dialogu z vsemi ljudmi dobre volje, v iskanju resnice in sprave, predvsem pa v gojitvi kulture odpuščanja, ki je v omenjenih procesih najbolj Kristusova kultura. Pripričan sem, da je to prava smer v prizadevanju za več razumevanja in sodelovanja v naši domovini. Petindvajset let samostojnosti. Slovenija praznuje.